Na severu, da nikjer ni bolj mrzlo, živi snežna kraljica. Njena palača ima ducat stolpov in zidove iz ledu. Kako si to storil, Tom? Kaj le? Kako si tako hitro zložil sestavljanko? Zame so vsi kosi enaki. S talentom in še s pametjo, bi rekel. Ko bom velik, bom pravi za resni genij. Ko končaš, se greva kartat. Bova še videla, kdo je genij. Velja. Snežna kraljica ni sama. Pod ledeno palačo pa živijo tudi hudobni škratje. Ubogi medvedek. Že dobro, rešen je. Hvala. Za nocoj je dovolj klepetanja. Majhne punčke morajo spati. Prijedi, zajahaj me, pa te nesem gor. Kako si pameten. Pozneje pridem gor, da te bom pokrila. Ja, glejo, spet ista pesem. Vsak večer isto. Ko postane zares zanimivo, konec. Do jutri nobene pravljice. Ravno se zleknem, da bi poslušal malo zabave, poštena doza kulture. No, in kje smo? Nič. So že tu. Lepo se pokri in zaspi. Tom, bo prišla snežna kraljica? Seveda ne. Te so iz knjige. Ni prava. Bodo prišli k nam škratje? Ne, niso iz mesa, samo pravlični. Zakaj ne uboga, če rečem? Ne veste, da smo škratje zelo pametni in ubogljivi? Zakaj me torej ne ubogata? Krča! Ja, Erik. Daj si jo na hrbet, potem pridi še po drugo. No, prav, Erik. Malha! Ja, Erik. Glej, da jo boš dobro pritrdil. S kupom žebljev. Dobro, Erik. Tale leteči stroj je imeniten. Kaj praviš? Stavim, da bo kraljica navdušena. Aerodinamično dvomljiv, če že vprašaš. Če mi takoj ne nehata! Že prav, Erik. Jo že nesem, kakor si rekel. Veste kaj, če leteči stroj ne bo kmalu gotov, nam bije zadnja ura. In to mislim dobesedno. Snežna kraljica bo z nami krmila netopilja. Sta me razumela? Ja, Erik. Ja, Erik. Prav. No, saj ni težko. Morata samo... Erik! Lep večer, škratje. Sklepam, da je stroj narejen. Zdaj le bi rada govorila z vami v prestolni dvorani. Takoj! Prefinjen načrt, prav zares eleganten. Ko bo zrcalo postavljeno, bo odbijalo vse sončne žarke proč od zemlje. Zelo mraz bo, zelo mraz. Vse bo zamrznilo in svet bo moj.
mi je žal, vaše veličastvo. Naj vas opomnim, da zelo nerada koga čakam. Opozarjam vas, da imajo netoperi odličen tek. Je vse jasno? Vaše veličastvo. Vse je jasno. Dobro. Tole zrcalo postavite na vrh gore, kakor sem vam rekla. In pazite, da bo res pod pravim kotom. Hočem, da ves svet zakrije. Tema. No dajmo, Mavka, zasukaj ga! Vrtim ročico, Erik. No, dajmo. Au! Pojdi odpret vrata! Zasukal bom volan, Erik. Je v redu? Ja, že prav. Vzletamo! Še v desno! Mavka! Vrtim na desno. Kavelj dol! Ko boš prišel tik nad zrcalo, zatakni kavelj pod obroč na vrhu! Ja, saj vem, Erik. Pazi, da bo kavelj res držal, dečko. Zrcalo je nepopisno lepo in dragoceno. In čisto iz sebe bi bila, ko bi se mu kaj zgodilo. Sklepam, da bi bil tudi ti iz sebe. A ne? O da, vaše veličanstvo, ves iz sebe, zares. Potegni gor! O, čudovito. Zamrznjen svet, ves pogreznjen v večni led. Mrtev, brez dreves, brez rožic in rek. Premraz za delo in za jelo. Za vse premraz. Bajno. Ta čarobna zrcala so zelo zanimiva, da veš, ja. Po mojem čarobno zrcalo... Če se pogledaš, okameniš. To piše v knjigah. A res? Nehaj ta! Previdno, zelo previdno, nežno. Mirno, počasi! Spusti ga, Mavka! In zdaj ga dobro pritrdi, jasno? Jas. No, pa bom. Sem vedel, da se ne spremeniš v kip. Gremo gor! Torej nisi okamenel? Ne. Zrcalom je nekaj narobe. Vzorno. Zdaj ti bom poleg lepote priskrbela še moč. No, Mega, dober fanta! Vidite, da imam prav, ko trdim, da več glav, več ve.
Pomagali smo si, da se je kadilo, ne? O ja. Zanimivo, veste, kako si pomagajo mravlje. Vsaka ima le pikico istih možganov, če pa se spravijo skupaj, so naravnost genialne, če me razumete. Ja. Častna. In leteči krožniki. Končno sem enega videl. Hej, glejta, leteči krožnik. Erik, poglej. Pojdi proč! Zrcalo gre! Na pomoč! Zrcalo! Moje zrcalo! Prinesel bom nekaj polen za opečko. Takoj se bom vrnil. Oživjo teč. Čil! Au! Čil! Vedno bolje mi gre od rok. Ko te ni bilo, sem postavila kot. Hej, kaj zdaj počenjaš? Podrl si sestavljanko. In? Kmalu bi končala, zdaj bom morala pa vse še enkrat. Smola. Gremo, vidva, morala bi biti že v postelji. Ja, tečnoba. Kaj je narobe s tabo? Zakaj si tako nesramen? Pober se, zgiž v posteljo. Tom, Eli, nič ne slišim, da bi šla gor po stopnicah. Zgin, spet spat. Že grem, babi. Že grem. Na 1000 koščkov. Dragoceno zrcalo se je razbilo. Prav vse drobce je treba pobrati. 1 milijon drobnih ogledalc. Ljubčki, pomagajte. Prinesite jih. Čisto vse. Zlepila jih bom. Dolgo bo trajalo, ampak bo celo. Mislim, da zdajle ne bo pretirano vesela, Erik. Pa ti? Čisto mahnjena je bila na zrcalo, se mi zdi, in mislim... Au! Vse koščke, vse do zadnjega hočem. Res ste pridni, ljubčki. Morala bi vas še malo nagraditi. Lep, rejen škrat. Kaj je to? 2 koščka mi še manjkata. Moji ljubčki menda ja niso bili nemarni, zanikrni pri izpolnjevanju dolžnosti, kaj? O ne, ni bilo tako. Niste mogli pobrati vseh koščkov. 2 sta skrita v fantku. Sama bom morala po njim. Pohiti, Tom. Vzela sem sanke. Greva
se sankat na trg. Poglej si te uboge budce, kako se brez veze vozijo po trgu. V mislil si bom čim prej novo vprego. Kaj praviš na to? Pridi. Le glej, stavim, da v mestu ne najdeš hitrejše vprege. Kako orjaški jelen je. Joj, mislim, da mi tole ni več všeč. Prehitro gremo. Hočem ven. No, kaj pa naj zdaj to pomeni? Lahko bi poginil. Poglej nogo. Gotovo je spahnjena. Kaj, če bom ostal invalid? Bolj moraš paziti, ko se takole mečeš po snegu. Smerno mi je žal. Prosim. Lepo ime. Res te nisem nalašč kvik. Prisežem, da nisem. Po nesreči sem padla svojih sani. No, ja, prav. Ne rini na sani Snežne kraljice. Kraljice? Ko sem te prej videl na njenih saneh, sem rekel, da ti bo še žal. Zdaj me pa poglej. Kdo ve, kakšen notranje poškodbe imam. Tole bo res kvarno vplivalo na moje zdravje. Ne morem drugega, kot da se ti opravičim. In upam, da boš brž ozdravel. Bi mi vseeno hotel še kaj povedati o Snežni kraljici? Vidiš, odpeljala mi je bratca in zdaj ga moram najti. Za njim bi šla? A si zmešana? Na severni tečaj, kjer ima na stotine zlobnih škratov, vsemogočih pošasti, zmajev. Se ti pravim, otroke žre. Zato ti je odpeljala bratca. Jaz ne bi hodil tja prav blizu, ti rečem, da ne, no? Zdaj si me prepričal. Če žre otroke, bom morala najti bratca. Ne, nikar ne verjemi, lahko se motim. Kaj, če malo lažejo? Veš, kako ljudje pretiravajo, sploh pa še nisem srečal nikogar, ki bi ga ona v resnici požrla. A me razumeš? No, nikogar, no? Odhajam. Z Bogom. Hvala za pomoč in upam, da boš ozdravel. Polomil sem ga. Če punci ne bi rekel, da žre otroke, zdaj ne bi šla tja. Kaj pa govorim? Jaz nimam čisto nič zraven. Če hoče na severni tečaj, kjer jo čaka gotova smrt, je to njen problem. Ne, ni res. Moj je in jaz bom kriv, če bo tam zmrznila, pobralo jo bo. Premlada je premlada, čakaj. Stoj! Stoj, s tabo grem. S toboj bom šel, jaz grem s tabo. S teboj grem, veš. Dobrodošel, Tom. Prekrasno, ni res? Kaj pa je to? To je moja bolečina. Zrcalo, prekrasno zrcalo, najlepše, kar imam, se je razletelo na koščke. Ne jokat, sestaviti ga bom. Za sestavljanke sem genij. Tako zelo si ljubezniv. Neizmerno ti bom hvaležna.
Prav gotovo te bom primerno nagradila. Nisem vedela, kako daleč je severni tečaj. Že ure in ure hodiva temnise in še spati nimava kje. Ne, nič ne skrbi, to res ni problem. Počepneš na vejo, se uprimeš s kremplji in zaspiš. Sklonjen nad stopali ali pa... Ej, Eli, glej, luč je. To bo hiša in v vsaki hiši so postelje. Zdaj boš imela kje končno spat. Ne veva, kdo tu stanuje. Babica ne pusti, da nadlegujem ljudi, če me ne povabijo na obisk. Brez skrbi, hitro te bodo povabili noter, ko si takole zgubljena. Izberi, še vedno lahko spiš v črnem gozdu. Mene ne moti, jasno, jaz sem vajen spat v črnem gozdu, samo nate sem pomislil, a veš, mene kaj takega nikdar ne spravi iz tira. A veš, čeprav poslušam bajke o škratih in pajčkih in groznih spakah, ki pridejo ven po noči. Odprto je. Tako drugačno je. Samo poglej ta vrt. In koliko cvetja. Kako lahko raste sredi mrzle zime? Babica ima zdaj čisto prazen vrt. Sneg ga prekriva. Joj, to so pa nekam čudne rože. Kaj če tukaj stanuje kak tujec? Oni sadijo drugačne rože. Ni važno, pa tujec Kvik, samo da je doma. Zdravo, draga piška. Kaj pa ti tako pozno pred mojim pragom? Eli sem in to je Kvik. Oprostite, da vas motiva, a zanima me, ali bi nocoj lahko prespala pri vas. Ne bova v nadlego, če imate posteljo odveč. Kakšna nadlega piška, prava malenkost. Stopite na noter z mraza. Vem, da bi rada kaj za podzob, preden gresta spat. Rudi je ravno hotel jesti. A ni res, Rudi? Prijetna živalca, moj zlati prijatelj, vse razume, kar mu govorim. In kako ljubezniv značaj. Takoj bom prinesla večerjo. Pravim, da imava srečo, samo to rečem. Postelja zate, topla soba, strašno ljubezniva stana. Kaj si vendar domišljaš? Predrzneš? Poglej, kaj si storil. S svojimi gosti moraš biti bolj prijazen. Tukaj je vajna. Rudi je bil poreden. Naj te maček ne moti, piška, vse je igra. Ni hudoben. No, zdaj pa pojej. Hvala. Samo gor bom skočila in poslala. Ne bom dolgo. Igra, ja? Rajši se bom umaknil. Sem le na varno. Tukaj le. Kar v posteljo se spravi šiško, najbrž si zbita. Gor po stopnicah in skozi vrata. Zgoraj je samo ena soba. Sladko spi. Hvala, saj bom. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, kopiška. In ravno nanjo sem čakala. Res, natanko taka mi pride prav. In jutri zjutraj bom le lahko dokončala svojo življenjsko mojstrovino. Življenjskim napitkom bom obogatela, dobila oblast in mladost. Potrebujem samo punčkino srce. Njeno srce, umorila jo bo.
sobo samo prav prišla, da večno mlada bom. Recept čarobni me pelja, dobije dom. Kot čarni kotel zvrhan bo, kadinaj se in vre. Ta zvarek bo močan zelo, nihče se mu ne upre. Edini le dodatek, ki do vrha manjka, majhna punčka, kje se jo dobi. A kje se skriva, to mi zdaj ni več uganka, zdaj napoj me, nič več ne skrbi. Nič več ne skrbi. Napitek bo gotov, ta svet bo moj in več. Obed je z njim temačenov, peklensko vabi peč. Vrabca zrob zažene v lomec brbotov, pomislite, kako veselo mre. Podgano in krastačo zraven da popra, naj zvarek dal do jutra kuhate. Do jutra kuhate. Včeraj nisem sanjala, da kdaj uspela bom. Da pojem čarnim bom ušla iz dobrota čisto zlo. Na pomoč! Na pomoč! Grdi mucek, kaj sem ti rekla? Tega ne smeš? Me boš kdaj ubogal? Ne smeš in pika! Med obroki ne smeš jesti! Tule te bo počakal, da ga boš snedel za zajtrk. Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Kvik, si klical? Kvik? Ni ga, ampak je klical. Bom že dala mačku, če ga bom našla. Že dobro, jaz sem pomagala. Otrok moj, kaj pa počenjaš tukaj kar sredi trde teme? Morala bi v posteljo. Te mogoče zebe. Ne zebe me. Sanjala sem, da me Kvik kliče na pomoč. Vstala sem in šla po stopnicah in zagledala loputo. Odprla sem jo in našla Kvika tu pod vrčem. Ma, čakaj. Sem rekla, da moj mucek ni nevaren. Nikomur ne skrivi lasu. Tokrat priznam, sem jaz utaknila ptička pod steklo, priznam. Rada tako na skrivaj delam znanstvene poskuse, moj konjiček. Ne pazi, ne hoditi, je nevarno, ne. Žival je treba zaščititi. Majhna bitja so občutljiva za kemikalije. To veš tudi sama. Piška mešam napitek večnega življenja. Edino košček tebe mi zdaj še manjka. Z napitko bom zaslovila daleč naokoli. Parni! Kaj si storil? Glej, kaj si storil! Hudobna! Ne hvališ na pošak! Naprej pa le pazi, kako se vedeš! Čisto razumljivo, da čakaš zajtrk. Ampak moje potrebe imajo prednost.
Dekletovo srce je zadnja sestavina in ne dovolim, da bi mi karkoli stalo na poti. Pomisli, ko bo bogata in slavna, boš vsak dan dobil toliko vrabcev, kolikor jih boš hotel. Vsak dan prinesti ti jih bodo na zlatih, platnih, laserske vrabce, kolobe, kolikor jih boš hotel. Kar boš hotel. Rudi, upam, da me zdaj poslušaš. Prav zares bi bilo grdo, ko me ne bi poslušal. In nehaj se mi pačiti. Prav čeden maček si in če se boš pačil, boš grd. Presenečena in razočarana sem nad tvojim vedenjem. Hvala, ljubiki. Najbrž se ne zavedaš, kako zelo si srečen, da živiš tu. Se mogoče narediti svojo dobro in če ne moreš biti hvaležen, bi mi vsaj lahko poskusil malo pomagati. Pozabila bom, da se je to sploh zgodilo. Zato pričakujem. Glejva, da ne bo mogla za nama. Vem, da bo poskusila. Srce hoče. Ja, molči, še pomisliti ne smem. Neki fantek je spodaj, Erik. Kaj praviš, kaj počenja? Ja, kako naj Mogoče pa jo je enostavno prišel prositi za službo. Ali pa je kraljicin sorodnik? Kaj praviš ti, Erik? Sem rekel, da ne vem, niti sanja se mi ne o njem. Če vem, vprašati ga bo šel. Ne, dovolimo dol. A res morate ropotati? Kako naj mislim v tem hrupu? Veš, strašno nam je žal, da smo te zmotili, ampak fantje bi si lahko kaj naredili, če bi padli, a ne? Ojej, smola. Pazi, kako govoriš s prvim škratom. Prosim. Prvi škrat? Prvič slišim. Kraljica me je osebno pooblastila, da nadzorujem vse, kar se tukaj dogaja. Zanese se na mojo presojo in voditeljske spretnosti. V bistvu mi je celo rekla... Zakaj škratje motite, fanta? Zelo važno delo ima. Za vas imam nekaj drugega, pridite. Takoj! Kar otrpnil si, Erik. Je niste slišali? Vsi ven! Jutro, Eli. Dobro jutro, Kvik. Joj, kaj je to grozno cviljenje? Mislim, da petje. Pojdiva se prepričat. Moram najti nekaj za zajtrk, veš? Vsi pač ne jemo semen. No, upam, da si dobro premislila. Mislim, glede na tisto, kar se je zgodilo sinoči in glede na to, da ne veva, kdo zdaj poje. Veš, kaj mislim? No, zajtrk ni vse na svetu. No, a ni res. Mislim, tudi brez njega bi šlo, a ne? Če vzameva tako. Mislim, Joj, kaj pa če čarovnica ali pa morilka ali pa kaj takega? Oslarija. Ja. Kaj to pomeni? Zakaj pa leži na tleh, Lois? Kaj si Le svojo dolžnost, Iva, le svojo dolžnost. Palačo njenega veličanstva varujem pred vsiljivci in potepuhi in drugo sodarko. Jaz nisem vsiljivka, svojega brata. Imaš dokaz za to? Ne trepaj, no, Lois. Kje naj vzame dokaze? Dokaz bo on, ko ga bo našel.
videti tvoj bratec? Iva, da mladenka. Molči še, Lois, povej. No, približno tolikšen je in meni je podoben. Ojej, Lois, veš, kaj je? Ne, kaj? Njen bratec je, tisti fant v palači. Prvič je bil tam, pa izpiti se veš. Kraljična se je včeraj zaročila z njim. Pa res, zdaj bo 5 let živel pri njej v palači, potem se bosta vzela. Saj veš, Lois, kako že gre. Iva, no, midva sva služabnika njenega veličanstva in ne spodobi se, da razpravljava o njenih zadevah. Njene zadeve! 10.000 gostov na banketu, torej res ni skrivnosti. Že, ampak... Bi me hotela zdaj odpeljati k mojemu bratcu. Zelo vama bom hvaležna, če me spravite v palačo. No, malce težko. Bom uredil, mladenka. Laskam si, da imam določene zveze in določen... Hvala. Bilo bi krasno, ko bi se dalo. Mogoče je moj bratec, če je res ravno kar prišel k vam in je moral na izpite. To mu gre kar dobro. Kakšen izpit je bil? Strašanko težki izpite imajo. Na vseh preskusih se morajo biti boljši kot njeno veličanstvo ali vsaj tako dobri. No, kdo lahko najdlje hodi po rokah, ker najgrše pači, poje največ čokolade in ne bruha, najdlje zadržuje sapo, pa smo tu. Dajmo, Lois, odpri vrata. No? Ključi. Se zavedaš, da naj bosta mogoče zvabila v grdo past? Vse tako kaže, da sem začasno založil ključe. No? A vidiš, še nekaj šumi. Pa potrkaj, Lois. Sej trkam, Iva, sej trkam. Ja? Dobro. Kaj si prišel k prednji vratom, Lois? Pojdi k vhodu za služinčat. Najverjetneje ni prav videl, da sem Lois. Seveda je prav videl. Bolj odločen bi moral biti z njimi, pa bi te spoštovali. Preveč popustljiv si, to je napak. Premehak, pa te izkoriščajo. Počakaj mala, takoj prideva. No, a misliš, da je prava? Malo prerevna je za palačo. Ne bom te preveč strašil ali žalostil, ampak meni se te dva ne zdita ravno najvišja šefovka. Če naj jo spravita skozi vrata, bo kar dovolj, ker vem, da bom našla Toma. Samo... Mislim, če stopiš noter, boš ugotovila, da je zdaj vse tako urejeno, da bo prav. Hvala. Je ta tista? Ja, ona je, ja. Nemudoma lahko začne delati z vsemi možnimi priporočili. No, samo pazi, da bo imela čiste nohte, preden bo prijela pladenj s princeskino hrano. Saj sem ti povedala, Lois, le strogo. Sem zdaj med služinčati. Ja, si. Genij, hvala. Kaj moram delati? Njenemu veličanstvu boš stregla kosilo. Odgovorna in pomembna naloga. O, ja, si kar predstavljam. Potrudila se bom. Upam, da res. Ampak glej, da se boš priklonila. Saj se znaš priklanjati, upam. Seveda se zna, Lois. Govori, prosim, hvala in molči, če te nič ne vprašajo. Vse to ve, Lois. Ne mencaj in ne zijaj v kraljično. Vse to ve, Lois. Ne smrkaj in ne kašljaj. Lois, že ostani. Moram se dobro zavarovati, Iva. V jedilnico njenega veličanstva ne morem voditi vsakršne sodrge. Lois, veš kaj, takšna sodrga. Moja varovanka. Nikdar ne veš, kako bo šlo na ključe, res je to. Ve, kako bo, če bo šlo, čas pokazal bo. Vedra in poštena bodi, pa ti bo lahko. Potrudi se in šlo bo, po loju in gladko. Toplo te priporočam in to res ni od muh. Če te jaz pripeljem, smehljaj se in posluh. Rečem ti, da kar obljubim, to res hoče ja. Ker si moja varovanka, nihče razočaran ne bo.
upanje božji kako obneslo se nebo. Ponos naj te krasi in če preden se znoči, tebi kdo prišel bo, naj te knega priporoči. Toplo te priporočam in to res ni od muh. Če te jaz pripeljem, smekljaj se in posluh. Rečem ti, da kar obljubim, to res hoče ja, ker si moja varovanka, nihče razočaran ne bo. Njegova varovanka, nihče razočaran ne bo. Moja varovanka, nihče razočaran ne bo. Vso srečo. Upam, da je Tom tukaj, kajti če bo kraljična odkrila, kako sva prišla sem, nama bo zavila vrat. V pravljicah to počno kar dosti krat, štekajo glave, pa še kaj drugega. Ja, takole, in si ob vrat in... Mirno, kri. Kraljična je najbrž prav v redu, punca. Pojdi naprej in poskrbi, da mi bodo odprli vrata. Vrata, kosilo gre. No, dajmo, vrata, kraljična že čaka. Ja, me slišiš? Odpri vrata. Se pripraviva na beg za vsak primer. Že kosilo. Zaenkrat res še nisem preveč lačna. Glej no, da nisi nova. Ja, veličanstvo. Eli sem veličanstvo. Je to tvoj papagaj. Glej, kakšen srčkan ptiček. Tako lep je, buc. Kako srčkan kljun ima? Pravzaprav je samo vrabček. Morda bi kosil kraljevič. Verjetno, baše se kakor pujs. In najbrž tudi lepo poje, kaj ne? Dej no. Če smem, veličanstvo. Žal mi je. Ne, meni je žal. Nisem te mislil strašiti. Pomislila, da sem že to, pa nisi bil in jaz sploh ne vem, kje je. A to. Poglej, kako se blešči. Vidiš ta blesk? Košček zrcala ima v očesu. Tam je še eden. Glej, v prsi. To je košček, ki ga ima v srcu, se mi zdi. Misliš, da ga boli? Videti je zelo hudo, ne? Le kako lahko dobro vidi s koščkom zrcala v očesu? No, to je čisto vseeno, a ne? Ko bo končal, ga bo kraljica ubila, da bo dobila zadnja 2 koščka. Res škoda, pravim. Takle siromak in kaj vsega še čaka. Nič več. No, res je preneumno, da nas čustva ovirajo pri dolžnosti. Morali bi stražiti ujetnika, na delo pa čuvati. Kolikokrat vam bom moral še reči, da bodite tiho? Tišina! Kričanje ti ne bo čisto nič koristilo. Čim bolj tiho boš, prej boš dokončal svoje zrcalo. In čim prej boš sestavil zrcalo, prej te bo ubila, da bo dobila tista okruška. Nikar ne misli, da se tega ne veseli. Ali da so ga vrgli dol. Prej bi rekel, da ga bo grdo izkoristila. Zato boš morala lepo pon v njeno palačo. Veš kaj, mislim, da bo najbolje, če poskrbiva, da boš hitro prišla tja. Če lahko. Že vem, pridi pogledat najin voz. Kraljevi samohod. Zelo zanesljiv. Pelje tudi čez drn in strn. Joj, krasen je. Hvala lepa. Adijo, Srečno.
Srečno. Z Bogom. Hoj, ladri. Srečno. Tako je lepše. Jaz sem večni popotnik. Tako je obrnil hrbet v morju, ne vem, da sploh je tu. Saj po zraku letam dneve in noči in marmini. Sam se cilje si zastavim, v bran izzivom postavim. Le na cesti ni meja, se me vabi tja. Včasih mi sanje v dim spuhne, kakor v krogih se vrtim, to noro je. Včasih lupim, zdrvim, pravo smer izgubim, a svoboda reši vse, spet smer ulovim. Tako je obrnil hrbet v morju, ne vem, da sploh je tu. Zdaj pa v zraku leta dneve in noči. In marmini, in si cilje sam zastavim, izzivom se izpostavim. Le na cesti ni meja, se me vabi tja. Na cesti ni meja, vedno bolj me vabi tja. Na cesti ni meja, se me vabi tja. Res lepo, a tako naprej ne gre v krogu, je šlo perfetto mobile. Res lepo, a tako naprej ne gre v krogu, je šlo perfetto mobile. Res lepo, a tako naprej ne gre v krogu, je šlo perfetto mobile. Res lepo, a tako Dolg čas. Kadar presedi glavni štab kam drugam, vsi pobegnejo. Preneumna reč. Koga naj ropam in morim, če ni nikjer nikogar? Kje naj staknem denar za akcije, če ga nima komu ukrasti? Kaj pa? Nameravali smo imeti vajo, šef, in če bi imeli kako praznovanje, ali pa zabavo, ali karkoli, bi zagodli. Izvoli, poslušaj, šef. 1, 2, 3. Jaz vendar premišljujem! Tišina, molčite! Kupci! Ravno tak je. Šef, prosti šef. Na cesti je nekak načičkan avto, šef, z motorjem in žebli na kolesih. Hej, imam ga. Avto gre, hoponje, to bo rob. Ko bi imel avto, to bi šele ropal. Takole se potuje, to je res najboljše, kar danes najdeš. Se mi zdi, da sta kraljevska mulca čisto v redu. Še posebno kraljična, zelo bistra punca in še prijatna. Kakšna škoda, da Kraljevič kljub vsemu ni tvoj brat. Vik, tista dva spredaj mi nista nič všeč. Drži se! Resno sem se bala, da naju bosta napadla. Mi ni preveč všeč. Ujemite jo! Dajmo jo! Ujemimo jo! Dajmo jo! Imam jo. Kaj bi rada naredim z njo? Meni jo daj!
angelček, kako lepo, da te vidim. Odkot pa ta? Pripeljala se s prekrasnim vozilom. Hčerka ravno pravšnju za očkove pošte. Aha, no lepo. Bi rad, da bi punca delala kaj posebnega? Vozila tale avto? Avto? Kar vozi, očka. Mi daš, punco. Hočem služkinjo, rada bi svojo spletično. Jasno, hčerka. Z njo počni vse, kar ti pade na pamet. Kdo ti je pravil take neumnosti, otrok moj? Škrati, povedali so mi, da me boš ročno ubila takoj, ko bom gotov, da boš dobila še zadnja 2 drobca. Konec, po nas je, pika. Naj vnaštej, ti si mu rekel. Ljubček, nikar se več ne meni za njihove laži. Škratje so zabiti, zato bom potrebovala tvojo pomoč za svoj načrt. Zabiti? Si zadovoljen s svojim delom? No, ni pretežko. Seveda ni. No, pridi sem. Poljubila ga bo, glej, poljubila ga bo, stavim, po njem bo. Se bo kar takoj zgrudil mrtev, Erik? Ne, nikakor ne. Najprej bo dokončal zrcalo. No, najprej mora končati zrcalo. Samo pohiti naj, po takem poljubu bo živel samo še 2-3 dni mogoče. Ela, Eli, kam si šla? Eli. Samo pisni mi, punca, pa ne boš imela časa za jok. Trčimo, nazdravimo, plešimo do zore. Plen si brž nagrabimo, to je čar zabave. Imam kruh, ukradem 1, 2, 3, še preden se zaveste. Za vas pokvarjen sem za 3, a vsega še ne veste. Vrt pokvarjen, zato je jasno vsem. Vsako jutro, ko vstanem, že krati začnem. Živim tako kot Robin Hood, razlika je le v tem, da jemlje bogatim, a da se obdržim. Jemlje bogatim, a da se obdržim. Ne prosim jaz nikdar, za druge ni mi mar, takrat se le zahvalim. Odnesem zadnjo stvar. Odnese zadnjo stvar. Ko bom končno v grobu spal, se spomnite kdaj name. Ko bom tam pod rušo ležal, kovnite se zame! Ko bom tam pod rušo spal, kovnite nad grobom! Kdo je? Oprosti, nisem te hotel prestrašiti.
Mislil sem, če se bom odkašljal, namesto da bi se ti iznenada oglasil, bo dosti bolje oprosti. A tako? No, hvala. Ime mi je Bimbo. Jaz sem Eli. A si ujetnica? Jaz sem. Letal sem naokoli in se zaletel v drevo, pa sem omedlel. Ko sem prišel k sebi, sem bil tu. Letal? Ti letiš? Ne preveč spretno. Sicer se ne bi zaletel v drevo. Vsi hodimo v letalno šolo, a jaz sem hodil veliko dlje, kakor drugi. Ko bi se zmuznila iz koče, bi te zajahala in odletela, ne? Kaj pa vem. Če bi zbežala, bi močno ujezila roparje in včasih znajo biti res zoprni. Nič ne bi mogli, če bi ušla. Obljubil si mi, ja, da veš. Primislil sem si, znebili se je bomo. Pa si rekel si, da mi oddaš zaslužabnico in mi bo stregla. Nočem prenašati teh jezdev, prostaške zapadki. Razporačevaški sem in ti moram služičat. Ne bom se prepiral s tabo, Angora. Punca gre proč. Oprosti, sem te ugriznil? Nisem te nalašč. Ne, saj vem, kar nadaljuj, nič se ne pusti motiti. Nič ne bo, ne bom zmogel. Žal nimam dovolj ostrih zob. Pokvarjen, zato je jasno vsem. Vsako jutro, ko vstanem, že krasi začnem. Živim tako kot Robin Hood, razlika je le v tem, da jemljem bogatim, pa da se obdržim. Jemljem bogatim, pa da se obdržim. Ali voda še ne vre? Ja, kmalu. Pripeljite jo. Ko bom končno v grobu spal, se spomnite, kdaj name. O, tukaj si. Kdo je ta? Ne boj se, Kvik je moj prijatelj. To je Bimbo, njihov ujetnik. Tam je grozljivo. Kaos. Okrog letajo kakor snete motike. Ves čas sem bil v smrtni nevarnosti in še ta hrup. Kvik, dovoliš? Kaj? Vrv, odveži vrv, da jaz odvežem Bimba, potem brž od tot. Ja, se res, prav žal mi je, no. In kako sta mislila pobegniti? Bimbo leti, jahala ga bova. Ja, krasno. Neznanska sreča, kaj? Angora! Kje imam ščir? Ne vem, šef. Najdi jo, sem z njo in s punco in z jelenom, sem. Izvoli. Hvala. Kam pa zdaj vidva? Nikamor, res ne prisežem. Gremo, Bimbo! Res je. Gremo. Proč, sledi! Na pomoč! Kam naj V odletimo? palačo Snežne kraljice. Kje je? Jaz ne vem, ti tudi ne. Prav žal. Že vem, šli bomo v letalno šolo.
Laponka, ki jo vodi, ve čisto vse. Laponka? Ja, z laponskega je. Neka Frida. Severne jelene učile teti, zelo pametna je. Od poliba je hitrejši in še tako čudne barve je postal. Žilah ima en sam let, ko bo prišel do srca, pov! Škoda. Ja, škoda, da nič ne moremo. No, pač ne gre, zato si nikar ne obremenjujte možganov. Sej ni vse tako črno, če bo s tem zrcalom zavladala vsemu svetu, kakor pravi, bo tudi nam kaj padlo z mize, a? Savra, šola letanja, vsak je leček, zlate nauke vse pozna. Dvigni glavo, leti do neba, svetovna, slavna, šola letanja. Na večerjo te povabi Laponka. Učite, da letenje ni več uganka. Zdaj te nič več ne ovira. Veš, kako se pilotira. Od dolžine do širine si naberi še višine. Če se v tla zariva nos, brž ne bo, sicer boš bos. Tanki polni so goriva, pazi, da se ne poliva. V ravni črti radar le, v hudi uri vodite. Savra, šola letanja, vsak je lenček, zlate nauke vse pozna. Dvigni glavo, leti do neba, svetovna, savra, šola letanja. Eni so mili, Drugi silni, ti okretni, oni obilni. ko oddal odlepiš se, zamišljije se ti upre. Čez rodovi uravnava smer, med pristankom imel boš mir. Izvidnika si izberi, vzemi potnike pomeri. Če boš nauka vse držal, nekoč na zvezdi boš pristal. Ko šineš v zrak, končaš na tleh, veliko boljši si od vseh. Savra, šola letanja. Tamle je, Frida. Dobro se trudita, gotovo bom zamačil. Hudo mi bo, če se vam bo kaj zgodilo. Nikdar ne smeš od doma brez vsega, kar boš morda potreboval, je moje geslo. Če manjka samo majhen drobec, čarovnija izgubi moč. Sploh pa nikdar ne veš, na kaj boš naletel med hudobneži. Ali bo varno? Varno? V palači Snežne kraljice? Ja, jasno, da ne bo varno, zato pa gremo z njo. Ti, Bimbo, nas boš nesel tja, jaz, Eli in Kvik bomo pa za zaščitnico. Kaj no, sem res se pobrala. Zelo prijazna si, da se tako trudiš. Lepo je, da mi nekdo pomaga paziti na Eli. Odgovornost je zame prehuda, no ja, pa jo nosim, veste. Vas ne bi rajši nesel kdo, ki zna leteti bolje kakor jaz. Nikar ne trapaj, Bimbo, ti boš kar dovolj dober. In še jaz te bom vodila. Prav, no, mislim, da bo to vse. Pojdimo zdaj, najti moramo Toma. Res misliš, da bo šlo? Bilo bi grozno, če bi mi kdo padel z hrbta. No, Bimbo, bodi tiho. Dobro veš, da si odličen letalec. No, Bimbo, veš, da boš znal. A se zavedate, da nam smrt ves čas visi nad glavo? Mislil sem, da bo Laponska organizirala boljši prevoz za resnega jelena. Tale Bimbo je kar prijazen. A kdo trdi, da je zanesljiv? Ne bodi pacek, mislim, da napreduje. In da veš, Frida ga bo vodila med letom in z njo smo varni.
Prišli smo, vidiš, in nič hudega ni. Kar lepo tukaj nas počakaj, Bimbo, ne bomo dolgo. In če bo kdo prišel sem, kaj naj storim? O, ti, bučko, nikogar ne bo. Vsi, kar jih je, so tam notri. Stoj, kdo je tam? Zdravo, upam, da ne motiva preveč. Iščeva mojega brata Toma. Bi hotel povedati, kje ga bova našli. In zakaj naj bi bil tukaj? Erik, brat je fant, ki sestavlja zrcalo. Stavim, da je. Tišina. Tako velik je, malo mi je podoben in Ja, vsekakor je on Erik. Zares je on. Molči že! Zelo bom hvaležna, če me boš peljal k njemu. Strašno me skrbi. No, jaz... Zelo daleč sva prišli. No, pa naj bo. Ampak pripravita se na najhujše, pravzaprav... Tom, jaz sem Tom. Moram ga končati, moram ga do konca sestaviti. Samo da bo cela. Tom, jaz sem jaz. Še ni celo, ne more biti. Nekaj drobcev manjka. Moram ga končati. Kje so ti drobci? Samo da jih najdem. Pet stran, da poiščem drobce! Pet stran! Kaj je narobe z njim? Le zakaj je tak? Je mar bolan? V sebi ima drobec zlega zrcala, staliti ga moramo, preden umre. Samo da najdem... že imam. Tole, pa tole, ja. Revica, kako bo žalostna, ko bo umrl. Pomagajmo ji! Staknimo spet glave in ji pomagajmo. Kako? Že imam. Moj super učinkoviti hitri napoj namenjen taljenju drobcev zrcala v človeških očeh in srcih. No, vsaj upam. Upaš? No, niti sanja se mi ne, ali bo sploh učinkoval. Morali bomo držati pesti. Kaj naj storim? Naj ga polijem? Nikakor ne, spije naj ga, vsega, sicer ne bo nič. Brž, Tom, izpi, hitro.
Eli. Hurra! Hurra! Tom, pa le nisi mrtev. Kaj ti je storila? Pravzaprav se ne spomnim. Otroka, hitro, odstot moramo. Tom, to je Frida. Ona je začarala in stalila zrcalo. Uničila snežno kraljico. Snežna kraljica ni uničena, živi, Eli, in nekoč se bo spet vrnila. Je to tvoj brat? Je. Tom, to je moj dragi Bimbo. Me veseli. Oprosti, če smem, v imenu vseh škratov bi rad povedal, kako veseli smo, da si ga našla. A bi se dalo kako urediti, da bi tudi mi poleteli na tvojem sijajnem jelenu, a? Kaj ti snežna kraljica ne bo pretirano zadovoljna, ko bo videla, da fanta ni več? In zrcala ni. Tudi to je ne bo usrečilo. Jasno. Šlo bo, kaj ne? Revček Bimbo že ne bo mogel toliko nesti. Naj nese tebe, Toma in Kvika, potem se vrne pome in poškrace. Gospa, bom rekel najlepša hvala, veste. Bilo je navdušujoče. Hvala, Frida. Brez tebe ga ne bi nikdar našla. Hvala. No, gremo že, pojdite domov. Pa. Doma smo. Poglej, tam je naša hiša. Dobro, Bimbo, na cilju smo. Čakaj, ni dovolj prostora za pristanek. Na vodi čutim, da bom spet vse zamočil in vse skupaj... Sta še živa? Ja, živa. Ja, kaj pa? Prav zares? Nista lagala, da me ne bi užalostila? Bimbo, nič nama ni. Prisežem. No, nismo vsi prav celi. Nekatere je dolgo metalo čez drn in strn, da smo vsi opraskani. Prosim lepo. Veste? Z Bogom, Bimbo. In hvala za vso pomoč. Z Bogom, Eli. Z Bogom, Tom. Vaju res nisem razočaral. Veš kaj, današnji polet je bil daleč najboljši od vseh mojih letov v zeleni. Prisežem. Častna? Častna. Hvala, Tom. Pa z Bogom. In kdaj si ti letel na severnem jelenu? Nikdar. No, že spet bo tista stara pesem. Je babi sestrici prebrala knjigo o snežni kraljici? Rad bi poslušal konec, prosim. Lahko noč, Kvik, in dobro spi. Lahko noč. Še enkrat. Še enkrat.